To je prav slovenska markacija. Pa ledenik pod skuto oziroma Smo že na državni meji. ne vem, ko se to naravno okno imenuje. Gora do zdaj, ki ima največji klinic. Živijo, živijo! Peter spet z vami, z mano je tudi Aleš, oziroma jaz sem z njim. In sva spet v Ravenski kočni na Jezerskem. In danes imava cilj se povzpet do koči na Ledinah, pol pa na Rinke. Vreme bo super, tura je vrhunska, tako da sigurno bomo kaj lepega posneli, kakšen lep razgled. Tako da vas vabim, da greste z nama. Pejmo. Začetek je tako prav prijazen, lepo po cesti, da se človek ugreje do žičnic. Tovorni žičnic za kočo na Ledinah pa za češko kočo. Pa bomo zagrizali malo strmo v klanec. Tlele mora biti kar živahno, ko dol prteče. Vrnk struga. No, to je tukaj gor. Pa naš cilj. Tudi na Feratu se gre tle. Tamle gor je vlečnica za češko kočo. Ta je pa za na Ledine. Tale je za na češko kočo, ta je pa za na Ledine. Ne izbiramo dve poti, ena je zelo zahtevna, ena pa zahtevna. Sem se odločila, da gor bo šla po zelo zahtevni, dol pa po zahtevni. Ponovadi so takole markacije, pozimi, ko je sneg, ko je nasut. Tukaj je pa toliko peska oziroma kamenja nasutega. Kakšen veličasten pogled proti, po enih podatkih, no, kakor sem zasledil, najvišji steni v Kamniških Alpah, eni pravijo tudi v Sloveniji. Bom dal pa desno gor, to je stena Dolgega hrta, bom dal pa desno gor tudi povezavo do tega videa, ko sem bila z Alešem par dni nazaj, oziroma 2 tedna nazaj. Odslužena je klenica za na češko kočo. Tole pa verjetno v tej nedavni ujmi. Tlele dol prnorel. Tukaj so pa zdaj, je križišče za ferat, tukaj gor se je za ferata na češko kočo. Ena lepših ferat, ki sem jih jaz naredil pri nas. Bom dal pa tudi desno gor enega od prvih svojih videov, ko sem šel na češko kočo. Pa ne biti preveč strogi pri tistem videu, ki je eden prvih. Tamle gre pot proti češki koči. Tukaj je včasih šla skozi žrelo, ampak je zaprta. Tole je smerokaz. Tukaj lepo midva stopa v steno proti Kranjski koči. Pa pojdiva. Kakšen pravljičen pogled. Kar fino se po koncu postavi in tudi razgledi so zelo lepi. Tole je češka koča. Rad sem vam pa hotel zdajle greben Košute pokazati. Čist cel se vidi. Gor bo verjetno še lepše viden. Ni prav enostavna tale pot gor. Spet sva presledala v pohodniško opremo, se pravi šla dol palce v roke. Moram pa reči, da me je tale del, prvič sem šel po njem, ampak me je kar precej presenetil, kar se težavnosti tiče, nisem pričakoval toliko plezanja. No. Tako da ni čisto za vsakega. Nadaljevanje poti je pa zelo prijetno. No, si tudi do sem ne rečem, da ni bilo prijetno, ampak bolj zahtevno.
Tamle je že koča, ampak sva izvedela od enega gospoda, ki sva ga srečala, da je zaprta. Tukaj pa vrh žrela. So zdaj na križišču, češka koča, ne. In vse ostale lepote jezerskega in gorenjske, pa tudi malo Avstrije. No, tukaj dole pa žrela. Tole pa zaključek žrela. Več ali manj po klinih pa po zali, ampak tako kot sem rekel, je zaprto. Je pa tukaj ena super klopca z res lepim razgledom. Neč gre pogledati, kako izgleda zaprta koča na ledinah. Evo, kranjska koča, ko bom šel kaj na podest, malo posnel. Tale podest je pa fantastičen. Tisoč 700 metrov sva visok. Tule sem pa vodo na tanku, čeprav piše, da ni pitna. Rudijo vertikale na babo. Tako mi da grejo desno. Aleš gre sicer levo, ker je reke tudi pot za rinke. Jaz bom pa malo skočil kele gor ledenik pogledat, koliko se ga vidno. Kakšna čreda gamsov prečka tole melišče. Pa tamle gor pa ledenik pod skuto oziroma ja, kar je še ostalo od njega. To je eden od 2 ledenikov Slovenije, ne. Ta drug je Triglavski, drugače pa tudi za Mangartom je tudi ledenik, ampak je na italijanski strani. Še ena postojanka, PD Kranj, markacijski odsek. Itek, super klopca, s pogledom na ledenik. Lepo je tle. Sem spet pri Jeklenicah. Tisle tam je pa Kočna. Počasi se spenjava. Se pa prav slab se sliši, oziroma prav voda pod ledenikom, koliko mora to vode odtekati, da se prav sliši, koliko se to topi. Evo, krešla sem 2 urci, rinke pa tudi. Babe, mrzla gora. No, mi gremo proti sončku. Novo križišče, tamle proti Savinjskemu sedlu, pa Babi. Tole so pa malo višji, tole so pa rinke. Tole Dolgi hrbet, pa Kočna.
Bom skočil še na Savinjsko sedlo, da pogledamo še uno stran dol, kako izgleda. Ja, smo pa že na državni meji. Tole dol, po mojem, da je Rubanov kot Logarska, da je pa tamle naprej. Nisem pa čist 100%, ne me za besede držati. Ali pa ne, tale naslednja je Rubanov kot, tiste je po mojem Mrzla gora, pa je Logarska dolina še malo naprej, tlele bolj desno. Takole. Čistem dol je pa Storžič. Pa gremo prečo tole melišče proti Rinkam, ne. Aleš se je že kar podvizal, je že skoraj na koncu melišča. Pogled nazaj. Tamle je Savinjsko sedlo. Tle je pa naša pot. Tole pa najverjetneje posledica zimskih nevšečnosti tle okoli. Imamo kar pogosto križišča. Tudi tle se gre na Okrešelj, ampak najina pot je tlele gor. Pogled nas dol. Tukaj dol sem minutko s poti zavil in imamo tole. Ne vem, ko se to naravno okno imenuje, bom napisal, gremo pa še skozi pogled. No ja, to pa je zdaj Okrešelj. Tamle je Kamniško sedlo. Tole so pa Rinke. Tukaj pod oknom so palce pustila in čelade gor in v skalo še kakšno urco pa pol. Tele Rinke so pa polne oken. Še eno. Ogromno jeklenic je tlele na Rinko. Že do zdaj pa šele prišla so v skalo. Po prvem odseku Zajl, oziroma jeklenic, vidimo pa pot, ki gre z Okrešlja na Savinjsko sedlo, pa naprej na Koroško, avstrijsko. Nov odsek jeklenic pred nama. Neke jeklenice so pa spet takole na štirinožnem vzpenjanju ali pa tronožnem. Ja, dajmo en pogled dol. Že dolgo nismo, ne. Če ste se kdaj spraševali glede markacije, to je prav slovenska markacija, ki se reče Knafljeva markacija. In pravilna velikost markacije naj bi bila 8 do 10 cm obsega. Se pravi, to je četrtina in polovica mora biti. Se pravi, če 8 cm je 2, 4, mora biti proporcionalno. Tukaj vidimo, da je mogoče rdeči del malo manjši, ampak važno, da se znajdemo. Tale Rinka je znana po tem, da veliko zajle trga. Pač normalno, ker je tudi veliko zajl. In tukaj po mojem, da je bil zgleda tako, da je bila ena od jeklenic, ampak so zdaj pot druge speljali. In gremo tlele gor. Kar sem v prejšnjem klipu povedal, verjetno ne drži, zato ker je tole, se vidi, že stara pot. Videl moram pa malo počivati. Zdaj gre zgleda malo dol, pa okol, pa gor. Čisto v zadju vidimo Peco, pred njo je pa Olševo.
Še pred njo tukaj takoj pa Mrzlji vrh. Zdaj pa mi kdo zna to razložiti, kako so tole zložile tele skalce. Kele gor. Noro. Maja poštiman, ker vejo, da bo slejka prej prav prišla. Malo pod vrhom so pa nove jeklenice. So lanskega ali pa letos to rihtali. Zelo podoben kot zadnjič, ko sem šel na Razor. Evo ga. Dobrodošli na Koroški rinki. Tamle je planjava. Logarska dolina dol. Tamle je Raduha. Peca. Šuta. Grintovc, Skuta spredi, Grintovc zadnji, Kočne, Dolgi hrbet, Jezersko. Pa gremo proti dolini. Danes smo pa tradicionalni selfie malo spod vrha. V glavnem gremo dol. Je pa tole po mojem gora do zdaj, oziroma sem skoraj siguren, gora do zdaj, ki ima največ jeklenic. Jih je pa res, v Julicih jih sigurno nikjer ni toliko. Vsaj na gorah, ki sem bil jaz do zdaj gor. Smo že pri drugem oknu, oziroma mislim, da je tole prva jeklenica bila. Pa gremo pogledat, če naj palce še čakajo. Palce še čakajo. Kočo na ledinah pa drugače prenavljajo in je izgleda odprta samo za vikende, oziroma na internetu piše, na njihovi spletni strani, kdaj je odprta. Evo pa gremo po krožni turi, se pravi zdaj po drugi poti dol. Ogromno je tlele stopnic po teli poti, tako da za gor mora biti kar naporna. Kakšen ogromen jezik tegale struge oziroma peska dol. Zaradi tega odseka je pa najbrž označena kot zahtevna pot, ki je jeklenica. Ni pa nič kaj takega, no.
To je najbolj zahteven del vzpona do koči na ledinah po tej poti. Vsa čast šmarkacistom za tole pot, ker tlele pa po mojem več kot 200-300 štenk. In res vsa čast. Posledice ujam. Nova pot. Čist nova pot. Končno malo senčke, sem pa že zelo blizu avta. Takele gozdove so mi pa najbolj všeč. Po orang senca, brez podrastja, zračni. Čudovito je. Evo nas na parkirišu. Grejo kele do jezera, pa tam zaključek naredimo. Sveže je. Evo, tlele v Planšarskem jezeru sem se še malo ufrišil. Hotel sem iti na eno pijačo, pa so kelnerji zelo neprijazni in sva rekla, da ne greva. Kljub temu, da bi je leč pa sem pera. Ja, bi. Bomo že nek. Kakšna bila tura? Super. Super. Jeklenic za znort, To, ampak res zavarvano. Štenk tudi. Štenk tudi, ja. Ful dobra pot, razgledi super. Škoda, kako koča ni bila odprta, no. Za vikend verjetno je. To je to. Zelo zahtevna pot je, no, tako da pač morate preceniti, če je to za vas, no. Vzpone za okoli 5 ur. Ja. Samo za nas, ki smo ful pripravljeni. Malo manj. Evo, to je to. To je to. Hvala, da ste bili z nama do konca, pa se kmalu vidimo. Ajde, Ajde, čuvaj. čau.